bo spravljala zadnja trava, na poljih zadnjih vedelki. Jesen se je začela poslavljati, prevešati v zimsko vzdušje in z njimi so prišli prazniki. Dan reformacije, dan Ludolfa Majstra in dan samostojnosti ter enotnosti, katerega bomo slavili čez nekaj dni. Slavimo našo domovino in domoljubje. Živi naj vsi narodi, ki hreli dočakat dan, da bude sonce hodi, prepiri sveta opregna, da rojak prost bo vsak, ne vrag, ne sosed bo pejak, da rojak prost bo vsak, ne vrag, ne sosed bo, ne vrag, ne sosed bo mejak. Dragi sošolci, ter cenjeni učitelji in vsi ostali, prisrčno pozdravljeni na letošnji proslavi ob državnem prazniku. Možnost živeti v samostojni, svobodni državi je dragocenost, ki se pri vsakdanjem primeni redko zaveda popolnoma. Zato je prav, da na njo opozorimo vsaj ob državnih praznikih. Ponos, ki se v tem poraja, je hkrati tudi zagotovilo, da kot posamezniki in kot skupnost gojimo demokratična načela, na katerih je zasnovana slovenska ustava. Uresničevanje teh načel je mogoče le ob dejavnem prizadevanju posameznikov, s svojim sodelovanjem prispevajo k odločitvam o usodi skupnosti. Imata čas in človek svoj nekoč. Da, imata. Ta slovenski nekoč je zapisan ravno na 23. decembra leta 1990, ko je potekal plebiscit, na katerem je 95% udeležencev volitev na vprašanje, ali naj Slovenija postane samostojna in neodvisna država, odločno odločilo da. Tega dne smo Slovenci pokazali največjo enotnost v svoji zgodovini. Izidi so bili uradno razglašeni 3 dni pozneje, zato 26. decembra zaznamujemo kot državni praznik dan samostojnosti in enotnosti. V zgodovini je bila usoda naše narodne istovetnosti negotova in bolj odvisna od posameznikov, kot si danes lahko predstavljamo. Primož Trubar je svoje pridige velikokrat začenjal z nagovorom Moji ljubi Slovenci. Ena najpomembnejših stvari v Trubarjevem življenju je bila ljubezen do slovenskega ljudstva. Verjel je, da ima to ljubo ljudstvo dovolj moči in volje, sočutje do bližnjega, solidarnosti in tovarištva, da lahko premaga vse skušnjave in preživi vse viharje. Njegova vera se je uresničila in zagotovo bi bil zdaj ponosen na krasno slovensko deželo in našo lepo govorico. Tone Pavček, take dežele ni. Lepa je moja dežela, bridkosti polna, sebe stvarnim sevnemir in lepoto, ki je skoraj popolna, in žalost, kot je ni na svetu nikjer. Nikjer ni zemlja tako skromna in radodarna, nikjer ne pride lastoga tako hitro na jug, nikjer ni nikoli tako bledikava zarja skozi stoletji ohranjala up. Nikjer trave z Jurjem, svojim patronom, ne veseljačev tako dolgo vesel in nikjer ne kriče se pod betonom o zelenem spominu svojim ljudem. Nikjer niso hoste tako skrivnostne, z bredni in grapami, ki jih je zelo polnilo strupli, da ni belo okostje, si je potomcem v neprijazno temo. Lepa je moja dežela, lepa do muke, samo tu gruli prsteno grlorim, samo tu so tudi groze najhude, samo tu lahko živi. Vsaka država ima svoje državne narodne simbole.
Državni simboli Slovenije so simboli, ki se uporabljajo v Sloveniji in tujini za predstavitev slovenskega naroda in njegovih ljudi. Prvi izmed treh državnih simbolov je grb, ki ima obliko ščita. V sredini ščita je na modri podlagi lik Triglava v beli barvi, pod njim sta dve valoviti modri črti, ki ponazarjata morje in reke, nad njim pa se v obliki naslov obrnjenega trikotnika razporene tri zlate šesterokrake zvezde. Ščit je ob stranicah rdeče obrobljen. Grb se oblikuje po določenem geometrijskem in barvnem pravilu. Grb je ob osamosvojitvi Slovenije zasnoval akademski kipar Marko Pogačnik in ga predstavil kot kozmogram zapis celote, ki ga enači z genskim zapisom pri živih bitjih. Predstavlja torej nekakšen genski zapis Slovenije. Podobo grba prvič najdemo opisano v Prešernovem krstu pri Savici in sicer v prvi kitici pesnitve, ki se ukvarja z vprašanjem slovenskega razvoja. Mož in oblakov vojsko je obojno, končala temna noč, kar svetla zarja zlati z rumenimi žarki glavo trojno. Snežnikov kranjskih sivga po glavarju, Bohinjsko jezero stoji pokojno, sledu ni več vonanjega viharja, ali Somov vojska pod vodo ne mine in drugih roparjev v dnu globočine. Podoben grb je uporabil Jože Plečnik na Marijinem stebru pred cerkvijo na Bledu in z njim nadomestil danji uradni grb Slovencev v kraljevini Srbov, Hrvatov in Slovencev s polmesecem in 3 zvezdami. Uporabil je silhojito Triglava s šesterokrako zvezdo nad njim. Tudi 3 zvezde ima za seboj dolgo zgodbo, so izvzete iz grba grafov Celjskih. ki je 7. kitica pesmi Franceta Prešerna, uglasbena na melodijo iz zborovsko istoimenske skladbe skladatelja Stanka Premrla. France Prešern, zdravljica, živej naj vsi narodi, ki hrepe ne dočaka dan.
da koder sonce hodi, prepir iz sveta bo pregnan. Da rojak, prost bo vsak, ne vrag, le sosed bo mejak. Stava Slovenije je belo-modro-rdeča z grbom, ki je v levem gornjem delu zastave, tako da sega z eno polovico v belo polje, z drugo pa v modro. Poleg državne zastave imamo Slovenci tudi slovensko narodno zastavo, belo, modro, rdečo tribarvnico. Prva predstavlja državo Slovenijo, druga pa okrogla 2,5 milijona Slovencev, živečih po vsem svetu. Izobešata se lahko sočasno. V zavesti Slovencev je še cel kup drugih narodnih simbolov, ki pa niso formalno določeni, in sicer lipa, nagelj, Knežji kamen, Triglav, Blejsko jezero. Kadar slišimo besedo domovina, pomislimo na Jadransko morje, Kraške jame, Panonske ravnine ter lepe gore. Vem pa, da domovina ni samo to. Domovina smo tudi ljudje, ki v tej državi prebivamo. Za preživetje naroda ni pomembna le materialna blaginja, ki jo starši omogočajo svojim otrokom in poznejšim rodovom. Za preživetje in obstoj nekega naroda sta pomembna duhovni prostor in kulturno ozračenje, v katerem se vzgajajo mladi rodovi. Pomembno je privzgojiti občutek narodne zavesti, da bomo in smo ponosni na to, da smo Slovenci, da znamo braniti svojo identiteto, svoj jezik, svoj prostor, v katerem živimo, tradicionalne vrednote ter svoje narodne identitete. Naj bo naša domovina res vesela. Častimo jo lahko tudi mi s svojim pozitivnim odnosom in samozavedanjem, da smo Slovenci, da je Slovenija naš dom, naša domovina. Videl sem sliko Slovenije, posneto s satelita, Tržaški zaliv črn kot črna kava, Ljubljanska kotlina s tanko meglico pokrita, Belka slaz Soča, Sivka slaz Sava, črn las Drava. Vzhodne Alpe vidi se vsaka tektonska razpoka, čez Štajerske griče Očice, a dalje na vzhod črni oblaki kot črna moka prekrivajo mile Panonske ravnice. To ni zemljevid, to je prava fotografija. Na enem posnetku vse, kar imamo, česar ni na tej sliki, nočemo, kar je na njej, ne damo. Tu smo, tu živimo, Slovenci, to je vsa naša bogatija. Tu govorimo mili arhaični jezik na podvojini. Tu je naš dom, tu vemo vse o tistih stezicah, poznamo vse brez poti in nosimo sabo, tu nekje čisto znotraj njo domovino.
Slovenci smo si delo in praznike veliko krat popestrili s pesmi. Ko se raztegnil njih in se je zaslišala klena slovenska pesem, so odpali vsi okovi in skrbi, ki so težili biti. Čas za praznike, torej za veselje, pesem pa je ravno kar pred nami. Pred novoletni čas pomeni novo upanje, nove želje in pričakovanja. Slovenci smo veseli ljudje, ki znamo sprostiti in poveseliti. To veselje in prišednost sta nam bila položena že v zidem, kot pravi Ivan Cankar. Veseli ljudje bodo živeli tod, pesem bo njih jezik in njih pesem bo vriskanje. Domovina ni samo ozadnja na zemljevidu. Zame je to nekaj, kjer si lahko to, kar si. To je tam, kjer se počutiš domače. Domovina je nekaj, kar nosimo s sabo, v svojem srcu. To je to, kar nas naredi Slovence. Imejmo radi svojo domovino in jo spoštujmo. Želimo vam čudovite praznike in domoljubno barvno.